Ob severnem vhodu v Slovengradec že pol stoletja stoji skulptura S, delo italijanskega kiparja in politično angažiranega konceptualnega umetnika Pina Poggia. Letos so jo obnovili, avtor pa ji je nadel nove barve. To je bil uvod v retrospektivno razstavo, ki jo je ob Poggijevi 80-letnici pripravila Koroška galerija likovnih umetnosti. Pino Poggi je razpet med Italijo, Nemčijo in Slovenijo. V 60-ih letih se je poročil Slovengradčanko in spletel trdno vez tukajšnjo galerijo, ki hrani 356 njegovih del. Je začetnik gibanja Arte Utile, ki umetnost približuje ljudem. Bori se za okolje, socialo, za dobro vseh. Wenn wir überleben wollen, müssen wir eine Umwelt, eine ständige Umwelt und müssen wir Frieden in die Welt, nicht dieses Tarif. Njegova dela so kritična do družbe. Likovni jezik dopolnjuje z besedilom, da je bolj razumljiv. Verjame, da lahko umetnost spremeni svet. Wir sind so vom degenerierte Generation, möchten wir die Welt verändern, gleichzeitig sind wir hysterisch, so chaotisch, innen, dass wir kaum die Lösung finden. Wir müssen in Ruhe reden miteinander, das was es nicht mehr gibt. Wir sind sehr isoliert, die Leute reden nicht mehr miteinander, das ist auch schlecht. Was der Arte Utile sagt, müssen wir immer miteinander reden, weil die Isolation bringt die Leute um. Stran z orožjem, stran z ustrahovanji in namišljenimi sovražniki poziva. Oprimo se na strpnost, razumevanje in dialog.